Živijo in podramoci. Ob tednu otroka vas sprašujemo o stvareh, ki so pomembne za vas. Danes o najboljših prijateljih in o pomenu prijateljstva. Ob koncu muslimanskega praznika Kurban Bajrama ali praznika žrtvovanja smo obiskali družino Maide, ki nam je zaupala, kaj ta praznik pomeni. Za konec pa se selimo v Kirgizijo, kjer boste spoznali dve 13-letnici. Denar za šolske potrebščine služita z nabiranjem kapr, kakršne pri nas uporabljamo kot dodatek v omakah. Se gledamo ob 6:30. Čau!